Država Krški občini dolguje 11 milijonov. Snemalni studio za slepe. Jurjevo praznik pomladi. Lepo pozdravljeni. 11 milijonov evrov dolguje država Krški občini za projekte, ki jih je ta že izvedla v okviru dogovorjenih protokolov. To je nadomestila za umeščanje odlagališča za nizko in srednje radioaktivne odpadke, je na današnji novinarski konferenci poudaril krški župan Miran Stanko. Skupna vrednost vseh podpisanih protokolov je 35 milijonov evrov. Tega je kar precej, recimo lahko bi rekel ene take novejše, mogoče to obvoznica Krško, potem je hidravlične izboljšave v Krškem, potem je širokopasovno omrežje in podobno. Krška občina je lani skladno z uredbo o merilih za določitev višine nadomestila zaradi omejene rabe prostora na območju jedrskega objekta prejela dobrih 8 milijonov evrov. Zdaj je v pripravi nova uredba, ki naj bi prenesla točko, ki je odločilna za izračun nadomestila z lokacije predvidenega na trenutno začasno odlagališče. To za nas pomeni za občino Krško izgubo približno 400 tisoč evrov. Jasno, vsak upad sredstev v proračunu pomeni, da moramo zopet nekaj reducirati, da moramo spreminjati programe in podobno, kar pa seveda si nihče ne želi. Sicer pa v Krškem dvomijo, da bodo v Centru za ravnanje z odpadki Dolenjska uspeli v dveh tednih pridobiti okoljevarstveno dovoljenje za obratovanje deponije Leskovec, ki je od včeraj zaprta. Imamo s Cerodom sklenjeno pogodbo za odvoz teh odpadkov, vendar pa moramo zagotoviti občanom nemoten odvoz odpadkov in vkolikor ta dogovor s Cerodom ne bi uspel ali ne bi bil terminsko takšen, da bi nam ustrezal, bomo morali pač poiskati neko drugo rešitvo, ki jo v bistvu že na nek način iščemo. Stroški morebitnega dodatnega odvoza odpadkov bodo po pogodbi bremenili Cerod, še dodaja. Ostajamo pri odpadkih. V sevniški občini so lani ločeno zbrali 39% komunalnih odpadkov, 61% pa so jih odložili na odlagališče Leskovec. Z novimi ekološkimi otoki in zbirnimi centri načrtujejo, da bi v prihodnjih letih na odlagališče odložili le še 50% komunalnih odpadkov. V sevniški občini imajo postavljenih 100 ekoloških otokov. Na enega je vezanih okrog 150 prebivalcev. Glede na veliko uporabo teh otokov, glede na zasedenost, kapacitete, ki so popolnoma zasedene, načrtujemo v naslednjem mesecu postavitev še 20 otokov, seveda po prednostnem seznamu, po lokacijah, ki so najbolj potrebne in najbolj obremenjene. Načrtujejo tudi širitev zbirnega centra v Sevnici, ki je glede na količino ločeno zbranih odpadkov postal premajhen. Načrtujejo se pa še trije centri na Blanci, v Loki in pa v Krmelju, ki bodo pa seveda manjši in bodo služili seveda samo za zbiranje teh odpadkov, ki se bodo potem transportirali na ta centralni center v Sevnici. Sicer pa se morajo občini odločiti, kam bodo vozili komunalne odpadke na obdelavo pred odlaganjem, ali na CRO2 ali na sortirnico v Krškem. Zagotovo bomo sortirali tam, kjer bo bliže, kjer bo ceneje in kjer bodo ekološki učinki večji. Verjetno bo prej sortirnica v Krškem nared kot na CRO2, tako da se bomo pridružili tem projektu. Ključno pa je, da na veru odpadkov naredijo čim več, dodaja župan. Pri tem ima v mislih tudi to, da je treba o odpadkih razmišljati kot o surovinah, ki se vrnejo nazaj v proizvodnjo. Konec februarja je novomeški Lions klub pripravil dobrodelno prireditev, s katero je zbiral denar za nakup snemalnega studia. Včeraj pa so ta snemalni studio za slepe in slabovidne v knjižnici Mirana Jarca tudi odprli. Studio je na oddelku za odrasle novomeške knjižnice. Je ena velika pridobitev z dobrim sodelovanjem med našim društvom in pa knjižnico Mirana Jarca, pa upam, da bodo res naši člani začeli koristiti te kapacitete, ki bodo tukaj na razpolago. S tem bomo lahko obogatili ponudbo predvsem za uporabnike, ki so slepi in slabovidni, tako da bojo lahko si sposojali knjige, katere želijo oni, da jih imajo, ne pa samo naprimer, k drugi studiji snemajo pač, kar oni želijo. V društvu je sicer vedno več članov, ki se zanimajo za zvočne knjige. Vsekakor, zato ker strmimo tudi temu, da jih čim več vključimo v knjižnico, da prebirajo leposlovja. Mi smo se že povezali z Društvom slepih in slabovidnih, tako da že z njimi sodelujemo. Takoj, ko bo v pogonu oziroma da bo začelo se snemati, bomo z njimi naprej dogovarjali, katere knjige bi želeli.
Sicer pa je Novomeška knjižnica prva splošna knjižnica v Sloveniji s tovrstnim snemalnim studijem. Sicer obstajajo snemalni studiji, ki jih imajo posamezna društva, vendar v tem smislu res javnega dostopa do tega. In kar se mi zdi zelo pomembno je to, da resnično bodo lahko slepi in slabovidni sami predlagali, zaprosili, da se določeni ali študijski materiali ali leposlovna dela posnamejo. To je način, da vidijo tudi slepi, dodaja Dular. V Novomeškem kulturnem centru Jana Zatrdine so se zbrali zdravniki, ki obravnavajo bolnike z boleznimi srca in ožilja. Sedmi posvet o kronični bolezni srca z mednarodno udeležbo so pripravili v Društvu za izobraževanje in raziskovanje v medicini. Udeleženci so tokrat govorili o bolezni mitralne zaklopke in o načinih njenega zdravljenja. Zelo smo bili veseli dobre udeležbe. Prihajali so udeleženci tako iz naše države kot iz drugih držav in tudi predavatelji so bili iz različnih mest po Sloveniji, predvsem pa smo imeli vabljenega predavatelja iz Aten, iz Grčije, ki je kot izkušen kardiolog predstavil najnovejše, kar se dogaja na področju invazivne kardiologije. Bolezen mitralne zaklopke je danes ena pogostejših hip. Zelo pogosto se pojavlja kot degenerativna oblika, in sicer skoraj v 2% populacije, pri starosti nad 75 let pa skoraj v 10%. Bolezen je v porastu. Na simpoziju so predstavili vse najnovejše metode zdravljenja te bolezni, ki jih uvajajo tudi pri nas. V družabnem delu srečanja pa so predstavili tudi dolenjsko kulinariko in kulturo. Danes goduje sveti Jurij, ki po ljudskem izročilu prinaša pomlad. Nekdaj so na ta dan jurjevali po celi Sloveniji, vendar se je tradicija najbolj obdržala v Beli krajini. V Vinici in Adlešičih so ohranili pastirsko jurjevanje, črnomalska folklorna skupina pa je pred nekaj leti obnovila mestno obredje zelenega Jurija. Tako so tudi letos številni meščani v starem mestnem jedru spremljali obredje, ki se začne s prevodom, v katerem imajo pomembno vlogo piskači, ki z glasnim piskanjem preganjajo zimo in zelenje odeti zeleni Juri, ki naznanja, da je v deželo prišla pomlad. Ovo se klanja zeleni Juraj, Kirales. Zeleni Juraj, zeleno drvce, Kirales, pojajo dekleta. Za Kirales predvidevajo, da izhaja iz latinske besede Kiraleis, nekaj takšnega. To ne bi pomenilo Bog usmili se. Medtem ko so dekleta pela obredno pesem in plesala, so se fantje zabavali. Izdelovali so pastirske piščali in rogove iz lubja, si podajali barilec z opojno pijačo, zelenega Jurija pa polili z vodo. Menda zato, da bi priklicali dobro letino, da ne bi bilo suše. Dekleta so odplesala in odpela obredne pesmi, usmukala okrašeno brezo in od zbranih pobrala prostovoljne prispevke. Nato pa je sprevod zelenim Jurijem krenil proti mostu čez Dobličico, kjer so brezov koš vrgli v reko. Se so verovali, da bo tako izprošen dež rodovitno oplodil polja in gozdove. Dijaki in letos prvič tudi študentje višjih šol na področju kmetijstva in gostinstva so danes v Novem mestu sodelovali na 14. tekmovanju etnološke in kulinarične značilnosti Slovenije. 9 ekip iz vse Slovenije je raziskovalo še neodkrite ali pozabljene značilnosti slovenskega podeželja, tokrat s podarkom na vrtu nekoč. Kaj se je na vrtu našlo, kaj so recimo gospodinje uporabljali iz vrta, potem so pa tudi v bistvu opisovali, tudi predstavljali z svojimi recepti notar in nekaj jedi smo mogli tudi skuhati. V Zvezi za tehnično kulturo Slovenije in Centru Grm biotehnike in turizma želijo, da dijaki biotehničnih šol skozi svoje delo preučujejo tradicijo slovenske kulinarike. Cilj je pa tudi ta, da se te stvari ponovno vračajo nazaj in sicer zato, da bodo tudi obiskovalci, bom rekla, mestnega prostora, pa tudi ljudje, ki prihajajo iz drugih okolij, iz drugih držav, pravzaprav se s tem seznanjali in bo to pomenilo pomemben to prenos tudi k razvoju turizma v Sloveniji. Pred nekaj leti so razširili tematiko tekmovanja s podeželja na mesto.
Ne nazadnje pa seveda želimo v budučnosti pripeljati tudi še avstrijske šole, ki imajo kar precej interesa, še posebej v tistem delu, kjer so naši zamejski Slovenci, obiskujejo te šole. Tekmovanje je hkrati priložnost za povečanje zanimanja za jedi, ki so jih nekdaj pripravljale naše babice. V Metliki že odštevajo dneve do začetka letošnje jubilejne 30. vinske Vigradi. Rezultati ocenjevanja vin so že znani. Na otvoritveni slovesnosti bodo za šampiona letošnje Vigradi razglasili rumeni muškat, ledeno vino, letnik 2007, grajske kleti Šturm. Šampiona metliške črnine PTP je pridelala družina Plut iz Drašičev. Šampiona belokranjca PTP pa si je prislužila klet Malnarič Nampel iz Semiča. Le nekaj ur po končanem ocenjevanju so se predstavniki organizacijskega odbora Vinske Vigradi oglasili v Malnaričevi kleti. Prišli smo pogledati, ali je vino, ki ga je dal v oceno, res ta pravo. In ugotovili smo, da je temu tako. Zato so čestitali Malnaričevim in nazdravili šampionskim belokranjcem. No, mi se že vrsto let trudimo biti med najboljšimi v vseh kategorijah vin. Posebno pomembno vino za našo klet je pa belokranjc PTP, katerega imamo tudi največjo količino. Tako so lani pridelali več kot 25 tisoč litrov belokranjca, ki je po oceni strokovne komisije šampionske kakovosti. Kontrolo so uspešno prestali tudi Plutovi iz Drašičev, ki obdelujejo 18 tisoč trt in imajo v kleti 5 tisoč litrov metliške črnine. Znal sem, da je dobra, pole pa sem in nisem. Ne. Nisem vsi so mi rekli, da kjer so jo pili, da take leto še niso pili. Ne. Pole si pa vseeno presenečen, ko dobiš eno tako. Člani treh strokovnih komisij so sicer ocenili 364 vzorcev vin, nekaj tudi starejših letnikov. Za letošnji letnik pa velja. Je kakovost zelo visoka, različno pri posameznih sortah, na splošno rečeno pa kakovost je letniku primerna, torej zelo dobra. Potrebujejo sicer še malo zorenja, pravi Pezdirc, kar pomeni, da bodo čez nekaj mesecev še boljša. 11. in 12. maja pa bo v znamenju vinske kapljice središče Dolenjske prestolnice. Na glavnem trgu se bo namreč odvila dvodnevna prireditev, jubilejni 40. teden cvička, 12. maja pa bo na novem trgu še študentska cvičkarija, ki bo obeležila 20 let društva novomeških študentov. V teden cvička bo sodila tudi letošnja novost, pohod po Slakovi poti 6. maja na Trški gori. Ne bomo obiskali le Slakove zidanice, temveč zidanice kar nekaterih še znanih, v Sloveniji znanih glasbenikov, torej pomeni Henčkovo zidanico, pa zidanico harmonikarja Franca Potočarja, pa Gašperja Riflja, pa na koncu Slakovo zidanico in seveda tudi zidanico Marjana Kozina. Spored na glavnem trgu 11. in 12. maja ne bo okrnjen, kljub temu, da bo teden cvička potekal 2 in ne več 3 dni. Tako da bo celo bogatejši bo kot pretekla leta, kajti v petek bo tista tradicionalna povorka vinogradniških društev, kronanje novega kralja cvička in imenovanje ambasadorja cvička. V soboto se bo program začel že dopoldne s pohodom ob žici. Nadaljevali bodo skupščino vinogradniških društev z vinogradniškimi igrami ter izborom 14. cvičkove princese. V 40 letih se je marsikaj spremenilo, najbolj pa cviček, ki je bil v 70 letih zaničevana kislica. V teh 40 letih se je naredilo ogromno. Prišlo je tako daleč, da je danes cviček sestavni del naše dolenjske identitete in nekateri celo pravijo sinonim za Dolenjsko. Na tednu cvička bodo v atriju gostišča v pokušino ponudili najboljše cvičke in druga najbolje ocenjena vina. Na novem trgu pa se obeta 9. cvičkarija, na kateri bodo nastopili mlad novomeški reper Gox s svojo skupino, potem v bistvu za njim bo kočevska skupina Sellout, na to pa Vlado Kreslin, Mali bogovi, Kingston je društvo mrtvih pesnikov in pa Mladi Dolenci, pripravljamo pa še tudi na presenečenje, tako da treba počakati pa do 12. maja. Po besedah Iva Kuljaja so letos k sodelovanju pritegnili več kot 40 sponzorjev, kar je v omejenih finančnih zmožnostih še kako pomembno. To je bila današnja Bera novic. V našo družbo pa seveda lepo vabljeni spet jutri. Nasvidenje.
Jutri zjutraj bo večinoma jasno, ponekod po nižinah bo megla. Čez dan bo delno jasno s spremenljivo oblačnostjo, nastale bodo krajevne plohe. Na niže jutranje temperature bodo od 1 do 6, najviše dnevne od 16 do 20 stopinj Celzija. V četrtek, petek in soboto bo precej jasno in vse topleje. V četrtek bo pihal okrepljen jugozahodni veter, ki bo v petek oslabel.